Živjo. Moje ime je Saška in jaz sem mama punce, ki je lani v 9. razredu začela obiskovati program MEPI. Naša zgodba z MEPI-jem se je začela tako, da je učiteljica na uvodnem sestanku povedala, kaj vse jih čaka na MEPI programu in takrat so bile moje prve misli, ojoj, tega moj otrok ne bo zmogel, ker je res veliko vsega, vsaj meni se je tako zdelo. No, potem pa, ko je punca začela, v bistvu se ukvarjati s temi aktivnostmi, ki pač jih MEPI program zaobjema, sem pa v bistvu videla, da sem jaz bila tista, ki sem mogoče podcenjevala svojega otroka, ker sem videla, da v bistvu zelo uživa. Ta program je dal ogromno, jaz ocenjujem, da ogromno ene samozavesti, pridobila je nove veščine, nove sposobnosti, kar seveda je zelo pomembno v, pač v tej razvojni fazi, v kateri so. Ena izmed sestavin oziroma osnovnih delov MEPI-ja je MEPI pohod oziroma MEPI odprava. Jaz kot starš sem imela s tem, se mi zdi, največje težave, zato ker, ko sem videla svojo hčerko za tistim velikim rukzakom od zadaj, se mi je zdelo, ni šans, ni variante, da ono to sprehodi, da si bodo sami kuhali, da bodo v naravi preživeli. V glavnem, spet, tako kot na začetku, jaz sem imela večje težave kot ona, ampak ko so prišli nazaj, ko sem videla, kako so bili po domače povedano sicer zgonjeni in utrujeni, ampak po drugi strani pa polni enega elana, zadovoljstva sami nad sabo, kaj so premagali, takrat sem v bistvu videla, da kaj je meni kot starši program MEPI dal, je to izkušnjo, da sem se naučila, da naše ptičke je potrebno počasi spuščati, da odletijo z gnezda in da tudi sami pridobivajo izkušnje v življenju, tudi take izkušnje, za katere se nam mogoče zdi, da jih mogoče ne bi bilo treba, ampak še kako so potrebne. Všeč mi je program MEPI zaradi tega, ker se mi zdi, da dobro vpliva na duševno zdravje otrok in mladostnikov. Zdi se mi, da s temi veščinami, ki jih pridobivajo, krepi samopodobo in samozavest, kar je pa se mi zdi super popotnica kasneje za življenje. Hkrati pa tudi, kar je zelo pomembno za današnjem svetu, se otroci in mladostniki naučijo neke solidarnosti, pomoči drug drugemu in tega sporočila, da nihče ne bo ostal za nami.